Skupnostni prostor je nastal na pobudo Sveta krajevne skupnosti Center. Prejšnje leto smo v krajevni skupnosti Center ustanovili odbor za prostor, kjer smo vključili nekaj naših sokrajanov. Odbor se sestaja občasno na okoljske teme in ena od idej, ki se je rodila, je tudi to, da uredimo ta prostor, na katerega gledamo ravno iz naše sejne dvorane. S tem sigurno poudarjamo pomen javnega prostora, druženja medgeneracijskega. Danes imamo tukaj od najmlajših otrok do starejših občanov. Mislim, da bo to prostor igre, srečevanja, prijetnih pogovorov. Všeč mi je, da res krajevna skupnost res predlaga urbane projekte. Krajani so hitro združili moči za projekt, ki je olepšal njihovo krajevno skupnost. Skriti park bo namenjen druženju vseh generacij. Predvsem na idejni ravni so sokrajanki, arhitektki pro bono izrisali idejno zasnovo, nadzorovale potek prenove, ki je za Natalijo Zanoški in Urško Račičič skrt. No. Krajani verjamejo, da je pri njih še kar nekaj skritih otičkov in morda bodo v prihodnji razkrili še kakšnega.